Pozdravljeni. Danes se bomo ukvarjali z izjemno zanimivim in malokrat razloženim vprašanjem. Skušali bomo razumeti, kakšna je v resnici razlika med mehkejšo in tršo gumo, ki tvorijo pnevmatiko. Na začetku moram poudariti, da ta prispevek ni rezultat neposrednega vprašanja, ampak pogovora z nekom izmed vas, ki mi je po članku, kjer sem razpravljal o formuli za telebane, začel spraševati, naprimer, zakaj so pnevmatike na bolidu Formule 1 tako pomembne, zakaj se ne govori, naprimer, toliko o aerodinamiki ali bilo čem drugem. In tu je treba najprej razložiti nekaj, kar je verjetno vsakemu izmed nas samo po sebi umevno, ampak na kar ne pazimo toliko, čemur ne posvečamo prave pozornosti. Pnevmatike na bolidu Formule 1 so edini del, ki ima neposredni stik s podlago. In v bistvu bi lahko dejali, da sila, ki jo ustvarijo aerodinamične površine, se preko vzmetenja in obez, seveda preko samih pnevmatik, tudi usmerijo na samo asfaltno površino. In do tu nič takega in nič novega. Ampak sedaj eno osnovno vprašanje. Če je v moji desni roki Ferrari SF21 in v levi Alfa Romeo 158, če bi prvemu na platišča nataknili jeklene ali lesene obroče in drugemu sveži set pnevmatik, seveda ustreznih temu modelu, kateri bi po vašem mnenju prej odpeljal bilo kateri krog v svetovnem prvenstvu Formule 1. Tisti, ki je aerodinamično dovršen, ampak brez pravih pnevmatik, ali oni, ki je tehnološko 70 let že zastaran, ampak ima tisti optimalni stik s pravo podlago. In verjamem, da sedaj je že bistveno bolj jasno, zakaj je pnevmatika tisti glavni del, ko skušamo ugotoviti, zakaj je nek bolid hitrejši ali počasnejši. Seveda, aerodinamika pripomore mnogo k temu, da je bolid hiter, ampak po drugi strani, če ni prave izrabe tega elementa, če ni pravega razmerja med seveda mešanico pnevmatik in silo, ki jo bolid ustvarja, zadeve niso prave. Sedaj se moramo ustaviti pri grafiki, v kateri sem bil venomer kritičen, ko je Pirelli objavljal razne prispevke. Mnogi ste jo že videli, namreč tu je pokazano, katere mešanice so na voljo za določeno veliko nagrado. In tista, ki je najmehkejša mešanica, je tudi označena kot najhitrejša. In seveda ona, ki je najtrša, naj bi imela najdaljšo življenjsko dobo. Ampak, če smo pravzaprav natančni in se začnemo spraševati, kaj v resnici je hitrost. Hitrost je izračunana, ko dano razdaljo delimo z enoto časa. Zato je, naprimer, ena izmed mnogih enot za hitrost kilometer na uro. Če bi kdo pogledal, naprimer, športni pravilnik Formule 1, bi kaj hitro ugotovil, da zmagovalni bolid ni tisti, ki
prvi prečka ciljno črto, ampak oni, ki predpisano razdaljo prevozi v čim krajšem časovnem obdobju. In to zaradi tega, ker razne sankcije v formuli 1 so lahko izražene tudi kot pribitek na času, in če se čas zdaljša, se hitrost bolida zmanjša. In to je verjetno vsakomur izmed nas sedaj malce bolj umevno. Namreč ni najhitrejši bolid, posebej na dirki, ne tisti, ki rabi mešanico pnevmatik, ki imajo najmehkejšo zmes. In tu je treba poudariti, zakaj sam govorim o najmehkejši zmesi na razpolago ali v spektru in ne govorim poenostavljeno o mehki gumi. Verjamem, da sem mnogim tečen, ampak če se spomnimo tiste naše znane kepe gume, bomo takoj ugotovili nekaj. Čeprav smo sredi poletnega premora, čeprav je zunaj 40 stopinj, je ta guma, ki je seveda podobna tisti, ki jo vidimo na pnevmatikah bolidov svetovnega prvenstva Formule 1, trda. Namreč morda se malce slabše vidi, ampak ena izmed najbolj enostavnih demonstracij je naslednja. In upam, da smo razumeli. Guma pri 30-40 stopinjah je trda. Zato jo je potrebno ogreti na delovno temperaturo, o čemer smo govorili že mnogokrat. Samo ogreta pnevmatika na tisto pravo temperaturo se bo dovolj zmehčala, da bo tako v vzdolžni kot v prečni smeri nudila tisti pravilni oprijem. Kolikor bo pnevmatika prehladna, naprimer pri zaviranju ne bo nobenega pojemka hitrosti, ker stik pnevmatike z asfaltom bo seveda optimalen, ampak prehladna pnevmatika bo pretrda in ne bo nudila onega upora. Ista zgodba v ovinkih, kjer mora pnevmatika nuditi tisti upor, da bolid lahko zavije, da ne odfrči po tangenti tja proti zaščitnemu zidu. In mnogokrat smo govorili o tem, da mehkejša kot je zmes pnevmatike, nižja je tista delovna temperatura. Zadeva, ki je znana že mnogo desetletij tudi nam navdušencem. Tu imamo dva primera starejših tabel, kjer lahko vidimo, da med najmehkejšo in najtršo mešanico je približno zaokroženo 30-35 stopinj razlik. Ampak kaj pomeni, da tista najmehkejša mešanica nudi več oprijema kot tista najtrša? Niti ne. Obe pri določeni temperaturi nudita enak oprijem, le da je ta temperatura različna. Če začnemo s tisto najmehkejšo mešanico, ki v resnici v sobni temperaturi ni tako trdna kot ona na drugi strani spektra, potrebuje manj, da doseže tisti svoj optimum. Naprimer, mešanica C5 da svoj optimum pri približno zaokroženo 100 stopinjah Celzija. Ampak enak oprijem dobimo pri mešanici C1 pri 130-135 stopinjah Celzija, seveda zaokroženo. In jasno je, da bolid, ko vozi po progi, seveda preko pnevmatik pretvarja tisto kinetično energijo od pospeševanja, zaviranja in obračanja v termično energijo in zato se temperatura dviga. In to je poenostavljeno, zakaj imamo različne tipologije pnevmatik, različne mešanice.
Eno izmed vprašanj, ki se je pojavilo in ki se mi je zdelo zanimivo, je naslednje. Ali imajo, na primer, one trše mešanice, kaj več materijala na tekalni površini, da zdržijo več kilometrov? In odgovor, poenostavljeno, skrajšano, je ne. Konstrukcija pnevmatike bolida Formule 1 je za vsako mešanico enaka. Na tekalni površini je pravzaprav enak nanos materijala, le mešanica gume, ki tvori ta nanos, je različna. Logično je, da mehkejša kot je zmes, seveda ob tisti pravi temperaturi, višja je obraba. Ampak obraba je nekaj naravnega, namreč če pnevmatika mora skrbeti za prenos sil na asfalt, se mora tudi tej površini prilagajati, drugače kot bi bil obroč iz lesa ali pa iz kovine. In zaradi tega pride do obrabe. Ampak danes v Formuli 1 ne vidimo težav z obrabo samih pnevmatik, že nekaj desetletij ne. Če pogledamo to fotografijo, bomo videli, da na tekalni površini so v diagonali serije luknjic, kjer se lahko meri, koliko je še ostalo gume na pnevmatiki. In to je podobno kot tisto, kar imamo na profilu naše vsakdanje pnevmatike na osebnem avtomobilu, kjer lahko preverimo, koliko materijala je še na razpolago. In če ste pozorni, ko je dirke konec, boste videli, da na mnogih pnevmatikah so še vidne te luknjice, ki nam kažejo, da material na pnevmatiki je. Tu je fotografija iz dirke druge kategorije, kjer je prišlo do akutne obrabe pnevmatike zaradi napake na samem bolidu. In vidimo s prostim očesom, da pravzaprav na tekalni površini ni več tistega materijala, tiste gume, ki bi služila samemu oprijemu. Torej, prva nebuloza, ki jo moramo tu seveda razjasniti, je ta, da nekdo pri 300 km/h, ko se pnevmatika vrti, lahko opazi obrabo. Namreč nihče izmed nas, vsaj po javnih podatkih, ni superman, da bi imel tako izostren vid. Ampak vozniki Formule 1 menjajo pnevmatike. Menjajo jih zaradi degradacije. To je čisto ločen pojav od same obrabe. Gre za pojav, kjer je povezava med kemično lastnostjo gume in samimi temperaturnimi cikli. Jasno je, da pravzaprav zmes, ki tvori gumo, se segreva in ohlaja. Na progi imamo ovinke in imamo ravnine. Imamo mesta, kjer se zavira, imamo mesta, kjer se pospešuje. In vse to vpliva na same zmesi. Temperatura niha in ni konstantna. In po določenem številu teh ciklov se lastnosti, kemične lastnosti v pnevmatiki spremenijo, guma, ki tvori pnevmatiko, postane trda in oprijema več ni. In to je v resnici tudi povezano z obrabo. Ampak ne tako, kot si marsikdo misli. Ko se pnevmatika obrablja, izgublja maso. Videli smo, kako je na primer George Russell izgubil zmago tudi zaradi tega, ker je izgubil določeno količino mase iz svojih pnevmatik. In če ima pnevmatika nižjo maso, se pri enaki vožnji skozi ovinek, kjer so enake sile kot poprej, slednja bolj segreje. In če se bolj segreje, se lahko tudi pregreje. Namreč, če smo govorili, da je guma, ki se stavlja v pnevmatiko na sobni temperaturi, trdna, ko preide tisto optimalno temperaturo,
rata premehka in tudi to ni v redu. In seveda to vodi do degradacije, ki jo mi s prostim očesom ne vidimo, lahko jo pa zaznamo. Če pogledamo graf, lahko takoj opazimo, da ko pride do degradacije na pnevmatiki, je čas na krog tisti, ki nam pokaže, da je pravzaprav življenjsko dobo konec. Seveda, ritem, kar se tiče samih časov na krog, gre strmo navzgor. In seveda, ker mehkejša pnevmatika deluje pri nižji temperaturi optimalno, je jasno, da pri vožnji na krog se bo tudi sama degradacija prej pojavila. Verjamem, mnogi mislite, da je tu obraba tisti pravi končni faktor. Poglejmo si naslednji graf. Tu vidimo oprijem, ki je nekako povezan z samo obrabo. Lepo vidite tisto prehodno točko, ker je oprijem, ki je vezan na degradacijo, seveda vezan na samo obrabo in verjetno tam okrog 70 do 80% obrabe samih pnevmatik jih bo vsak voznik šel zamenjati, ker pnevmatika kot taka ne bo več držala proge. Torej ni šans, da bi nekdo, ki se resno ukvarja s Formulo 1, obrabil pnevmatiko do konca. Prej jo bo šel zamenjati zaradi čisto drugih razlogov, kot nam je sedaj verjetno bolj jasno. Prihaja na dan novo vprašanje. Potem, zakaj se rabi tisto najmehkejšo pnevmatiko na kvalifikacijah? Ni zmeraj to res. Redko kdaj, a zgodi se, da tista najmehkejša zmes, na primer v tretjem sektorju, popusti, ker se enostavno pregreje. In takrat, na primer s pnevmatiko, ki ima naziv medium, bi se v teoriji lahko doseglo idealni čas. Ampak v veliki večini primerov, lahko bi rekli skoraj vseh, se rabi tisto najmehkejšo zmes iz enega samega razloga. Ker pnevmatika deluje na bistveno nižji temperaturi, se jo tudi prej ogreje. In ker se jo prej ogreje, se lahko takoj pride na tisti optimalni oprijem. In seveda tu je tudi razlaga, zakaj nimamo dveh zaporednih hitrih krogov na kvalifikacijah. Ker smo seveda v prvem poizkusu že prišli na tisto optimalno delovno temperaturo in bi z drugim poizkusom šli čez. Namreč pnevmatika zbira toploto, jo akumulira in potrebno bi bilo imeti vmes nek krog za ohlajevanje, če bi bilo to nekako uspešno. Dogaja se, ampak izjemno redko. Tako da, če vam kdo trdi o kvalifikacijski strategiji z dvema zaporednima poizkusoma, mu lahko v veliki večini primerov lepo poveste, da bi bilo bolje, da pusti pijačo ali substance pri miru, kajti nekaj takega bi bilo skregano z logiko, kot smo videli v predhodnih primerih. Ampak treba je povedati, da pravzaprav pnevmatika je pnevmatika, ne glede na barvo napisa, ki jo ima na boku. Namreč tolikokrat omenjena mešanica C3 ima lahko rdeč, rumen ali bel napis. Ampak ste se kdaj vprašali, ali to spremeni lastnosti pnevmatike? Niti ne. Namreč to, da delavec z barvnim sprejem doda napis, tistih glavnih lastnosti ne sme se niti dotakniti. In sedaj se poraja vprašanje, je pnevmatika trda, je pnevmatika mehka. Ne eno, ne drugo. Pnevmatika je lahko C1, C2, C3, C4 in C5.
Nekatere imajo mehkejše mešanice, druge imajo trše, ampak ob sobni temperaturi smo ugotovili, da so vse več ali manj trde. Šele ko pridejo do tiste prave delovne temperature, se zmehčajo in tu nastanejo večje razlike. Pri pnevmatikah za vlažno in predvsem za mokro progo imamo mešanice, ki so še bistveno mehkejše zaradi ohlajevanja, ki ga nudi sama voda v obliki padavin. Ampak to je nekaj, čemur se bomo verjetno posvetili v kakšnem naslednjem prispevku, v kakšni naslednji priložnosti. Zdaj smo lahko ugotovili, da pravzaprav poenostavitve, katerim smo bili mi navdušenci priča v preteklih letih, so pravzaprav zgodbice za telebane in tisto, kar nam razni strokovnjaki servirajo, je tudi nekaj podobnega. Sedaj ste morda tudi dobili odgovor, zakaj Pirelli predpisuje minimalni tlak v pnevmatikah. Enostavno zato, ker nižji kot je tlak, na splošno lažje je pnevmatiko segreti, namreč v tistih spremembah smeri pri zaviranju in pospeševanju je pnevmatika bolj gibka, nižji kot je tlak v njej. Zato z zvišanjem tlaka se doseže enostavno nižanje temperature. Določeni pogoji od vremena pa seveda zunanjih vplivov, takšnih in drugačnih, lahko spravijo pnevmatike v krizo. Zato kdaj pa kdaj dobavitelj poseže vmes s tem, da dvigne tlak. Dvigne tlak približno za polovico ali cel funt na kvadratni palec. In seveda govorimo v funtih na kvadratni palec, ker je to uradna merska enota, ki jo uporablja Pirelli in vsi v svetu motošporta. En bar zaokroženo vsebuje 15 funtov na kvadratni palec, kar pomeni, da govorimo o stotinkah samega bara. Kar nekomu se ne zdi nič oziroma zanemarljivo, ampak v resnici pomeni mnogo. A videli smo, da pravzaprav v svetu Formule 1 je marsikdaj tudi informacija povedala preveč nasplošno in preveč poenostavljeno. Zdaj mislim, da vsi malce bolje razumemo, da pravzaprav pnevmatike Formule 1 nudijo tudi enak oprijem ob različnih temperaturah in da pnevmatika, ki ima najmehkejšo zmes gube, ni nujno, da je tista najhitrejša in še mnogo drugih zadev. A za danes bo seveda to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.